Spoštovane in spoštovani, oboževalci naše lepe oddaje Veselica na vasi, pozdravljeni in dober večer. Nocoj gostimo ansambl, ki je že bil pri nas v prvi sezoni, ansambl iz Velenja, ansambl Šepet. Takrat sem zašepetal, danes pa ne bo treba, kaj ti zaigrali nam bodo skladbo, ki ni primerna za četrtek, ne? Torej 7 petkov, ne? Mi bi lahko rekli 7 četrtkov, ampak ne. To prvo skladbico seveda pa poklanjam Društvo upokojencev Trnovle, ki so že včeraj silvestrovali in opolnoči si nazdravili za šampancem, svečke so gorele in se veselili in že dočakali svoje novo leto. Samo za vas pa nocoj. Ansambl Šepet. Prijetno je med prijatelji, tako lepo se med plesu svet vrti. Čakala, v sobi sedila, a zdaj bom svetila, se dobro imila. 7 petkov sem dan čakala, sedaj bom plesala, je duška si dala, mladost ne vrne se. Sedaj bom plesala, je duška si dala, mladost ne vrne se. Jaz takšne narave sem dekle, ki brez nasmiška nikoli ve ne gre. In za prepir se mi škoda časa zdi, veselje v meni kot reka žubori. Tvoj je prelepa jasna noč, tako goriče osvaja fakta voč. Morda pa on ti si pravi za meje, ki z njim plesala bi rada pitko se. 7 petkov sem dan čakala, v sobi sedila, a zdaj bom svetila, se dobro imela. 7 petkov sem dan čakala, sedaj bom plesala, in duška si dala, mladost ne vrne se. Sem dan čakala, sedaj bom plesala, in duška si dala, mladost ne vrne se. Odlični ansambl Šepet in tudi Mirko, ki ga zdaj ni bilo 14 dni, je s kamero tako snemal lepo levo, desno. Jaz upam, da bo vdaja nocoj. Odlična, Robi, lepo pozdravljen. Živa. Vesel sem, da ste zopet z nami, kajti mi da smo stara glasbena prijatelja. Na ti. Seveda, na ti. Nekaj novosti prinašate danes v našo oddajo. Sicer pa povej kar sam, kaj vse se dogaja pri vas. Ja, Šepetovci smo pridni. Delamo, ustvarjamo nove skladbe, se pripravljamo na novo sezono in kot lahko vidite, smo kar mal pojačana ekipa, namreč z prihajajočim letom. Tako. Se nam pridruži tudi 6. član, teda zdaj ne bo mogel kdo mešati še 5, ampak... Še 6. Ja, odlično. Smo še 5, dejansko še petavci, ampak nismo smo zloglasni. Ja, o tem bomo še majčkano kasneje tudi z vašim novim članom kaj povedala. Povej, Robi, najprej še enkrat se ti moram zahvaliti,
za vse te harmonikarje, ki nam jih pošiljaš kot predsednik Zlate harmonike Ljubečna. Z veseljem. In mi smo odprli rubriko Harmonikari se predstavljajo, kar se nam zdi zelo pomembno, da ohranimo to našo kulturo. Veš, jaz sem to vašo rubriko še malo preimenoval, ko napišem sporočila vsem tem harmonikarjem, Zlata harmonika Ljubečne se predstavi, ne? Ker dejansko vsi ti harmonikari so res finalisti letošnje že minule Zlate harmonike in bom rekel, da teh 42 let se je na Zlate harmonike zvrstilo res ogromno harmonkarjev in tudi vsako leto so bolj odlični, tudi letošnje leto je obrodilo sadove, tako da za harmoniko in narodno zabavno glasbo zagotovo ni strahu. Ja. Me veseli. Kaj ti pomeni skladbica Povej mi, Marina? Zelo velik, zelo velik. Ali misliš do naslednjega pogovora ali pa kar povedal? Ne, bom kar povedal. Ne. Prvo jo še zdaj tudi mi igramo. Skladba, ki še vedno seže v srca, verjetno še kdo oziroma še kakšna prime na trnek. Na to skladbo, ne? Moja je parjela. Ja, in ti si igral na to skladbo? 30. Na 30. rojstne dnevo, ja. Dve leti nazaj nekje, ne? Ja. Reči si mu, ja. Štiri leti tam nekje. Korona do mesta. Ja, jaz sem zelo mlado ženo. No in, lej, teh dogodkov se je zvrstili in vsakič to povem, ne, da ta Povej mi, Marina, pa nekaj ima v sebi, da se sparčkajo skupaj. In res je lepa pesem. Za vas pa sedaj ansambl še pet. Ranjeno srce, jaz upam, da boste dame imela čim manjkrat ranjeno srce. Nočem govoriti, besede so vse odšle, čas je pozabiti, pridem srce prodre, grenko spoznanje, da bila sem le igrača ti in britko kesanje vritu ljudi kot ti odnisel si mi vse ljubizem bilo upanje podaru si mostove da kdaj spin najdem te spomine si pustil na enkrat si očel se kot megli izgubil na ručje njej objem ti vzdrhti kot časi sem jaz ko si me ljubil ti pride in se gre še ljubizem moga proč pozabljeno bo vse beside vse in vse so si se pride in se gre a ostane ranjeno Zelo lep valček s prekrasnim besedilom. Aljaš je z mano na bas kitari. Pozdravljen, Aljaš.
Dobar večer. Ti si prvo rojenec Robija Goličnika ali drugi? O, prvo. Prvo, vse tudi velik, tako, ne? Tako, vse se vidi. Ja, povej, ti si sicer harmonikar. Od začetka, ja. Začel si s harmoniko. Začel sem s harmoniko, potem pa kar hitro prerasla bolj glasbena ljubezen na, bar, na basistovsko strano. Sigurno, a te je rabil nekoga, da ga spremlja in si začel malo igrati. Že vedel. Se spomnimo, kaj si ti naredil v naši prejšnji sezoni, nekaj zanimivega si naredil, ko ste bili naši gostje? Ja, se spomnim. Ponovila smo za roko. Tiste, tako je. Smo, jo, šel si na koleno, je tako? Tako. In si jo zaprosil, kakor te daj. Res je. za nas pa zanima, ali si že kaj uresničil tisto obljubo, torej sta se že poročila ali še ne? Ne, letos ni bilo časa. Ni bilo? Ne, imeli smo polno sezono, ni bilo sobot fraj. Teda ja. Smo mogla že letos rezervirati za drugo leto. A res? Da ne. A želaj. Služi, kaj pa, če bi se videl v sredo poročila, da si vikana ne bosta unišla? Si, to si predlagal, ne? Jaz tudi. Ti tudi? Ja, sam ne gre skozi. Ne, ne bo šlo skozi. A veš, kdo, veš, kateri glasbenik, znani glasbenik slovenski je imel težave za tem, da bi se poročil, pa ni bilo časa zaradi preveč terminov. Kdo? Ja. Trobentar, Franc Koren. A ja, jaz mislim Mikola. Ne, ne. Prosim, če kamero ugasamo. Takoj kamero ugasamo. Milovan, daj nekaj nežne glasbe. Božišče glasbo. V glavnem. Franc Koren. Pardon. Zdaj si me čist zmedal, lej. Čist si me zmedal. Trobentar od Avsenikov je bil? No, kdo? No, Robi. No, da vidimo kdo. Kdo? Ajde, da Košir. Franc Košir, tako, tako, z Jesenic. Ne? In on se ni imel časa poročiti in je prosil Slavko, da bi enkrat pa les rad poročil, če ne bo obožena. Bodoča ušla in so potem, mislim, da sta se poročila enkrat, ko so imeli le prosti en termin, pa mislim, da se ni bila sobota. V glavnem, tako, lahko da je bilo za 1. novembra, v glavnem. Želim. Ne, ne bomo se 1. novembra. Ne, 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 ne. Vidimo ta avgusta. Avgusta. Poletje. Ne, pa saj daj datum. Poletje. Ne, ko pol, to je javno povabilo. Datum, ne, datum smo pa rekli, da ne bomo, da ne bi preveč odibilo na poroki. Želimo vama lepo poroko naslednjo leto. Pa seveda, vse tisto, kar zraven paše, poleg poroke, veliko daril in pa, zakaj se pa smeješ? Najlepše na poroki je odpiranje daril. Ne, jaz se pa s tem ne strinjam. A ne? Ne, jaz poroko dojimam drugače, ampak to smo ženske. Zdaj, ja. Mislim, da nimaš toliko časa, da ti jaz razložim, nimam, pa boš da po naslednji pesmi. Kjero že imamo naslednjo? Ja, Legdovi, ansambel Šepet. Kako bi ti povedala, predolgo sva se gledala, popila kakšno kavico, na veselici plisala. In sem okrog razlagala, da sva samo prijatelja, iskrena drug do drugega, si vse zaupava. A vendar zdaj to ni več res, zgodilo se je nekaj vmes. Zdaj mojem srcu je tako, ko bi razrušil ga potres. A ko pogledam te v oči, spremenil si se tudi ti. Zdaj ni svetlejša iskrica, žari kot prejšnje dni. Ko sonce za hribček se bo spustilo, zvezde prižgane se bo. Če jutri naj vpraša kdo, kako pa kaj prijateljstvo, tako razkril bo naj in smej, da sva storila sladki greh. Pa saj že itak vsi vedo, da z nama je precej hudo
i najno prijateljstvo še zdavnaj smetješ. Ko sunce zakriče, se bo spustilo, zvizde priškane se bo do nocoj. Dala najlepše ti bom darilo, tvoja bom tvoja, ti pa boš moj. Tako kot pravi pesem, tako je tudi v življenju. Sedaj pa stopim do drugorojenega sina Goličnikov, torej Ambrož. Sem prav povedal? Tako je. Lepo zdrav. Dobar večer. Jaz sem skoraj že malo pozabil, ampak ti si bil v naši prvi oddaji letošnje sezone. Ja, res je. Kot zmagovalec? Zlate harmonike Ljubečne. Ljubečna. Čestitke še enkrat. Hvala. To ni kar tako, a veš, Zlata harmonika je le nekaj eminentnega od leta 81. Ja. Ne? In, pardon, od 80, 81, 82, to nekje, no. Problem, 83 sem tudi sam že prvi stopil na oder tega imitnega tekmovanja in hlače so se tresle. Kaj pa tebi? Jaz sem že... Sam ne reči, da si imel kiklo, lepo prosim, ne? Ne, ne, ne. Okay, okay. Zdaj sem bil na tem tekmovanju že 6-krat, tako da zdaj se niso več hlače tresle. Niso, ne. Prvič, drugič, tretjič. Zdaj si samo mislil, kako mi jaz tole lepo izvedel in komisijo prepričal, da sem najboljši. Upal sem, pa se je šlo. Se je šlo. Tako. Povej, kdo tebe poučuje na harmoniki? Poučuje me moj oče, Robert Goličnik. Odlično. Tudi harmoniko imaš njegovo, vidim, ne? Ja, res je. Ali tvoja to? Ja, moja, čisto nova. Po tekmovanju sem jo dobil. Dobil si malo popusta, verjete, sigurno, verjete. Mami si zabil Marino, Ato si zašpil na harmoniko in to je to, ne? Ja, tako. Sicer si še dijak. Ja. Predšolske v Celju, gimnazija Celje Center. Predšolske vzgoje. Pomeni, da boš vzgojitelj. Te veseli to delo? Ja, že od nikde. Fajn. Ali bi rad videl mamice, ko bi hodile po otroke? Ne, to, ne, ne. A ne to? Ne. Zakaj pa Ate se, Ate se tako nasmejal? Ne vem, nekaj on misli. Ne veš, kaj on misli. Naslednja pesem pravi na kožo pisan. Tako. Kaj točno to pomeni? Da je glasbenik na kožu pisan občinstvu ali fan dekletu, dekle fantu? Ja, meni je harmonika pisana na kožo. Aha. To znam povedati. A veš, kaj je enkrat Lojze Slak izjavil? Ne? Lojze Slak je rekel, da nima teh podlog na harmoniki, zato da dobi direktni stik za harmoniko, da jo čuti. Vibracije. Nisi tega slišal še? Ne, res ne. Jaz pa sem, ker sem bil na enem seminaru njegovem, in z vsem spoštovanjem Lojze je bil res veliki glasbenik, ljudski golec. Ansambl Šepet. Thank you.
pisan na kožo si mi, sedaj stopim še do njihove simpatične pevke, Lare Voler, sem prav povedal, oziroma pridi Lara ti do mene. Ja. Pozdravljena. Dobar večer. Jaz sem najprej na hitro prebral Lara Voler. Se veš, Voler. Ne, sem pa ben. Razumem. Še pa Voler, pa še res zraven, torej Voler sem prav povedal. Ja, Voler sem. Voler, ja. Odlično. Ja. V prejšnji oddaji, ja. Oziroma v oddaji, kjer ste bili vi gostje, ja. Si dala eno simpatično izjavo. Da jaz pa tak rada govorim. Tako. Ja, jaz in sem jaz kar onemel in si potem, ki ti vodila nek 5 minut dajo. Ja, mislim... In je bilo zelo lepo, ti moram povedati. Mislim, ne? Da pri ženskah to ni nobena težava. Ne, je mislim. Pa res, da z leti, z izkušnjami, z kilometri pa še rajš govorimo. Sigurno. Sam povem. Sigurno. Kako, prej smo začela nekaj okrog te vajne proroke. Ja, ja dožno sem ti še en odgovor. A grete vi počivati čas? Ne, skratka, to sem želela povedati. Glede poroke, ja. Nama niso toliko darila važna kot to, da so tisti, ki jih mama rada, pa ki nama Zama. Veliko pomenijo, tisti dan z nama. Jaz poroko ne dojemam kot to, da je to zdaj izrihtano na papirju, pa je to to, ampak pristen odnos, pred Bogu se obljubiš, to jaz ne dojemam kar tak nekaj, a ne? Ja, res je. Tak da, meni se ti zdi to velika zadeva, predvsem pomensko, pa jaz upam, da se nič ne spremeni in je ne, to to. Ne. Več to pa ne rabim. To je pa najbolj pomembno, ja. Ja. Je pravo ljubezen, če si z nekom potem poskušaš biti do konca življenja z njim, ne? Povej, koliko let že ti prepevaš takole? Ja, 11. leto letos teče. V ansamblu še ja, pet. Tako. A prej si že tudi nekaj? Ja, mislim, jaz sem pojem že od malega. Jaz sem ja. Pela že v vrtcu, vedno sem bila, nikoli ne pozabila, sem pela eno pesmico o muci pa o kušku. Imam še zdaj doma posnetek. Tak da, ja, jaz že pojem od nekdaj, ampak potem bom rekla, odskočna deska za me je bila pa res, potem ko sem začela v glasbeno šolo Golični hoditi, kjer sem tudi malo njegovega sina zapeljala, evo, zdaj sem pa v bendu. Lepo, da si ti njega zapeljala. Da boš ti kriva, ko se bo to poročila. Ne. Se ima vedno z glavno besedo, da, draga. Verjame. Z glavno in zadnjo, kot da, draga. Kot vsi mi moški, ne. Ta posnetek, ki si je rekla, da ga imaš še iz časov, ko smo še majhna ja. Punčka, ohrani ta posnetek in ko sta imela otroke, da je to otrokom. No, vidim, zavrti, da nekaj si pozabil. Midva že imamo eno punčko. Že imate? Ja, in včeraj, ko... Koh, če še nista poročena? Ja, lej. Že imate lahko tudi? Zdaj smo v sodobnem svetu smo. No, ja. Včasih so rekli najprej štalca, pol pa kravca. Midva smo pa sam zamenjala, se pravi, da je bila najprej kravca, štalca. Tu že bila hiter, zdaj je šerinka, pol pa fertik. Kako je stara ta punčka? Kim bo januarja stara 3 leta. Zelo rada prepeva. Že včeraj, ko smo imeli en kratek nastop v Velenju, je rekla, mami, veš, jaz sem imela pa danes prvi nastop in sem služila za čokolado, tako da mislim, da bo šlo po istih stopinjah. Odlično, odlično. Vse drugače ne more biti, če ste pa vsi glasbeniki. Ker geni grejo ponavadi od starih staršev, predvsej tudi, ne? Ja, ne? Ja. Ampak naslednja polka je tišlerska polka. Je kdo tišler v vaši skupini? Ja, tas Goličnik, ja, ja, je tišler. Moj prvi poklic je. A res? Ja. Ja. Pri prste si mogel pač paziti, ne? Ja. Je pa tašča rekla, da je drugač tudi zelo spreten za tišlerskimi izdelki v kuhinji. Tak da, ded se kar fajn znajde. A grema zdaj midva? Gremo midva zdaj dol, vi pa se igrajte tišlersko polko. We'll be right back.
Vabljeni v lepotni studio Maja v Arclinu, kjer lahko izbirate med pestro ponudbo storitev za nego telesa in obraza. Uidite v vsakdaniku in si privoščite kakšno izmed različnih vrst masaž, pomlajevanje s specialnimi negami obraza, oblikovanje telesa z elektrostimulacijo, parafinskimi ali fango oblogami, limfno drenažo, kraljevsko razvajanje nog, depilacijo, manikiro in permanentno lakiranje, permanentno podaljševanje trepalnic ali ličenje za posebne priložnosti. Vzemite si čas zase in se prepustite popolnemu razvajanju v sodobnem lepotnem studiu Maja. Pekarna Geršak iz Celja je družinsko podjetje z več kot 90-letno tradicijo. Vsak dan spečejo več kot 100 vrst pekovskih izdelkov. Na tisoče hlebčkov, štruc, kruha, žemljic in raznega peciva dnevno razvozijo svojim zvestim kupcem in v svoje prodajalne. V dnevni ponudbi nudijo raznovrstne sladice, kekse in slastne torte. Na njihovih prodajnih policah lahko izbirate tudi med odličnimi rezanci, ribano kašo in mlinci. Kvalitetni proizvodi po stari recepturi odlikujejo pekarno Geršak. Vabljeni v Optiko Tržan d.o.o. na Mariborsko cesto 54 Celje, kjer strankam ponujajo celovito storitev od ustreznega okulističnega pregleda v očesni ambulanti, pa vse do izdelave in servisiranja očal ter svetovanje. Nudijo pregled vida, izmero dioptrije za očala in kontaktne leče in pomoč pri izbiri ustreznega korekcijskega okvirja ter stekla. S tehnologijo VisiOffice vam po merah izdelajo progresivna individualna očala. Poleg tega vam nudijo tudi pestro izbiro sončnih očal in ostalih optičnih pripomočkov. Čaka vas prijazno ter strokovno osebje, ki pomaga na poti k izboljšavi vašega vida. Obiščite jih tudi na spletni strani www.optika-terzan.si. Optika Tržan. Boljši vid za boljše življenje. Prodajalna Uniforest v Celju, Latkovi vasi in na spletu. Mesarstvo Čas vam v lastni mesnici na Savinjski cesti 77 v Žalcu ponuja meso in mesne izdelke. Poleg svinskega, govejega in telečega mesa nudijo tudi domačo perutnino.
Iz lastne proizvodnje priporočajo hrenovke, pečenice, krvavice in domače klobase. Po naročilu vam pripravijo tudi narezke različnih vrst, kanapeje in druge prigrizke. Za posebne priložnosti organizirajo manjše in večje cateringe na vaši lokaciji z izbrano ponudbo domačih mesnin. Čas je zlato in dobro meso. Izbira talne obloge pomembno vpliva na končno podobo prostora in kakovost bivanja v vašem domu. Gre za enega večjih finančnih vložkov pri opremljanju in od vas zahteva tehten razmislek. Odločitev je lahko težka, a ne, če vam pri njej pomagajo naši izkušeni strokovnjaki, ki z vami pretehtajo prav vse prednosti in slabosti posameznih materialov. V Kemoplastu boste našli pravo talno oblogo za prav vsak prostor vašega doma. Prepričani smo, da kakovostna talna obloga pomembno vpliva na vaše vsakdanje življenje, zato si že več kot 30 let prizadevamo, da pri nas vsak najde udobne, lepe in praktične rešitve za svoj dom. Odkrite pestro ponudbo naravnih parketov, ki bodo v vaš dom vnesli eleganco in toplino. Spoznajte luksuzne vinilne talne obloge za udoben in praktičen vsakdan. Seznanite se z novimi razsežnostmi mehkobe preprog in drugih tekstilnih talnih oblog ali pa svoj dom polepšajte z najbolj kakovostnim laminatom. Naj bo izbiranje popolne talne obloge za vaš dom prijetno opravilo. Vašo izbiro po želji tudi ugradimo. Oglasite se v naših poslovalnicah in pomagali vam bomo izbrati najboljšo talno oblogo za vaš življenjski slog. Kemoplast, svet talnih oblog. Potrebujete darilo, a nimate ideje? Za Božič, desetak. Za novo leto, desetak. Darilni bon, ki izpolni vse želje. 450 trgovin, 5 nakupovalnih središč. Darilni bon, desetak. Srečno novo leto vam želijo vaše trgovine Jage. We'll be right back.
Odlično je bilo tole zaigrano. Urh Štifter, lepo pozdravljen, lahko vstanemo, kaj ti nasedno boš zaigral celo stoje, sem rekla. Tako je, tako. Dobar večer. Dobar večer. Torej, ti prihajaš iz katerega konca? Jaz prihajam iz Koroške, kjer je kar velik snega, črna na Koroškem, če vam je kaj poznano. Seveda, imeli ste veliko smolo letos. Res je, naš kraj je prizadela kar huda ujma letos, ja. Ampak pravi naša županja, da smo močni in tudi najslabša korenina se pobere. Sigurno, sigurno. Povej, Ur, koliko let že razseguješ meh? V bistvu moja zgodba, kar se tiče glasbe, je kar dolga. Jaz igram fretonarco že 14 let. Najprej pa, da grem na začetek svoje zgodbe. Jaz kot majhen deček, star 6 let, sem se odločil, da bom igral, ne? Ampak, ker takrat, ko si majhen, najbolj ne veš, kaj bi, ali bi igral fretonarco, ali bi igral klavirko, ali kar bi igral, sem se prvo odločil, da bom igral klavirko. A po enem letu sem kar hitro obupal, kaj ti pač note in te mravljice, jaz tem upravim, so bile za mene prehude. Na to pa sem skoraj obupal nad svojo glasbeno potjo, pa so me nekako starši in vsi ostali le zbudrili nazaj in rekli pa, da bi le poskusil na frajtonarci. In tako smo potem našli mojega mentorja, ki je še danes mentor, Robert Goličnik. In smo začela pridno vaditi počasi, kuža pazi, pika poka, pa tako naprej do Golice in vseh ostalih komadov. In Martinova Polko, ki bo tudi potem naslednja. Tako je, ja. A se spomneš, katero si se pa nasploh prvo naučil na klavirsko harmoniko? Na klavirsko harmoniko, uf, to bi mogel pa zdaj razmisliti. Predo, C lestvica, B, C, F, to, to, to vse ja, kakor, ampak triole, mislim, da je bila prva na Planincah. Na Planincah, lepe ljudske pesmi naše. Res je. Povej, se tudi sam že kaj poskušaš kaj naučiti? V bistvu že kar nekaj lažjih komadov izdelam sam, z mentorju samo pregledama, če tako, so tako. Prijemi pravi. Drugače pa večino tehničnih komadov mi pomaga še mentor, ampak lažje pa sam. Sigurno, sigurno. Hodiš enkrat na teden na vaje? V bistvu, ker se pripravljam za tekmovanja, pa to je urnik vaj pa tega krepko temperan in imam dvakrat na teden vaje, doma vaje, eno, dve uri, čisto odvisno od komada. Treba, da, ja. Treba kar delati. A se kdaj, Urha, se kdaj postaviš pred ogledalo, ne? In se gledaš, kako boš potem izgledal pred ljudmi? Ja, se, ampak zanimivo, to je samo kritično dejansko. Ja. Izgledaš ti lahko zelo dobro, ampak sebe vidiš pa zelo takšni luči. Lej, samemu sebi načeloma nismo tako všeč, mogoče kot nekomu drugemu, ne? In vedno iščeš, pa to, pa, ne? Ampak ko priješ pa zares na odre, pa to čist druga pesem. Ne? Res je, res je. Mora biti kar veliko kilometrine in vsega, da lahko koketiraš prvo s publiko. Res je, res je. Voditelji vdajem vsekakor. Ja, letos. Si bil na Zlati harmoniki. Tako je, letos je bila to za mene že šesta Zlata harmonika Ljubečne. Imam kar nekaj lepih nazivov. Letos sem osvojil zlato plaketo in skupno drugo mesto v svoji kategoriji. Tako da mislim, da sem lahko na svoj dosežek kar ponosen. Odlično. Kaj pa, pri Avseniku si že bil na festivalu? Pri Avseniku sem bil na festivalu že tudi in pobral večinoma zlate plakete. Prva je bila srebrna. Letos pa se tudi pripravljam, ja, oziroma v drugo leto. Za naslednje leto. Za naslednje leto. Tam imajo tudi kitaro po bazu, da te spremljajo, ne? Ja, se mi zdi to kar neka fajna opcija tekmovanja, da dejansko tudi malo začutiš glasbo. Ni samo to, da pač prideš, odigraš, pa greš, ampak da dejansko glasba diha. Pa fajn ritem zraven. Potem zadeva zveni tako, kot je tudi Slavko za svojim trijom nekdaj igral, ne? Tako je. Te stare skladbice. Martinova Polko, ki boš pa zaigral seveda naslednjo. Tako je. To je pa nastala kasneje. Ja, mislim, da je to bolj iz novejših časov. Tako, jaz sem jo prvič slišal v Velenju, ko je Slavko Avsenik po rednem prenehanju igranja stopil na odr z ansamblom Gašperi, ki so bili nasledniki Avsenikove glasbe, v Nemčiji sem rekel Djunge Oberkleiner, in takrat se spomnim z Branetom Tičerem sta zaigrala na klavirski harmoniki in to je bilo nekaj neverjetnega v Rdeči dvorani. Tako da, Urh, vse dobro naprej v glasbi, veliko uspehov, srečno pot na Koroško, ne, zimske gume mama. Seveda, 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 seveda verige tudi. In pa lepo nam zaigraje tole skladbico Mačkanjo naprej v stopu. Jaz bom pa tale stav odnesel, vi pa uživajte v glasbi našega Urha. Thank you.
Oh,
Takole so odplesali folklorna skupina Društva upokojencev Slavko Šlander. Sem prav povedal, gospa? Prav, pravilno. Malenkost bliže mikrofon. Smo folklorna skupina Društva upokojencev Slavko Šlander. Iz Celja. Iz Celja, seveda, povprečna starost je 68 let, 14 parov plesalcev imamo in dva muzikanta. Plešemo že od leta 2006, prve vaje so bile 2006. leta, 15. obletnico smo že praznovali, skoraj vsi smo dobili Marotove značke za 15. obletnico, zdaj pa komaj čakamo 20. Ta korona nas je malo zavrla, mogli smo malo preložiti našo proslavo za 20. za 15. pa druženje obletnico. In vse to, ne? Druženje in vse. Zadnje čase naredimo, zelo smo ponosni na našo prireditev Ob kresi se dan obesi. Aha. To je lepa prireditev, tradicionalna že. Junija. Junija 22. in takrat zadnje čase jo delamo s predsednikom mestne četrti, skupaj zmoremo več. Ker so to kar veliki stroški in mi sami si plačujemo. Nismo kot društvo, ampak smo sekcija pri Društvu upokojencev. Tako. Lepo smo sprejeti in mislim, da je nam veselje, da ohranjamo stare običaje, nošo. Zato sta zahvalna naša dva mentorja, gospod in gospa Gelca Grmek. Uh-huh. Ki tudi plešeta, Gospa Gelca je tu, gospod Aha. Jože pa nažalost malo počiva zdaj, no bo še. Ja, sigurno. Zdaj si je drugega tako zbrala. Jaz upam, da ne gleda Upajmo, podaje, tako. Da ne bo videl, da si druge zbrala, tako, ampak ja. Res sem vesel, da ohranjate to našo slovensko ljudsko izročilo. Izročilo, tako. In... Je pa res, da sta največjo zaslugo imata gospod Gelca in pa gospod Grmek, ker sta nabirala vse te izpod svetine, od starih ljudi, običaje, vse to, tako da je res smo jim hvaležni. Odlično. In ta prvi ples, splet plesov je bil izpod svetine? To je bil izpod svetine plesi. To so hudomušni plesi. Ja, odlični. Plesali so se največkrat likofih, na kožuhanjih, tako. Ob takih prilikah, no, in so bolj hudomušni plesi. Tako. To s klobuki se še spomnim, smo včasih na kakšnem kožuhanju, ne? Tako, ja. Kožuhanja so bila res nekaj posebnega. Jaz sem z mojim sosedom Dušanom večkrat šel na Pilštan, kjer je bila njegova stara mama, pa sestrična in sestriči. In sva tam igrala, tako kot vidva s harmoniko in klarinetom, pa sva hotla pomagati kožuhati, so rekli, ne, vidva kar igrajta, mi bomo pa kožuhali. Ker mi ne znamo igrati, vidva pa zna ta kožuhati, pa kar vidva igrajta in potem sva midva igrala, njim je to šlo po takto, tam je 3-4 urce, smo ga tako žingali gor na podu, smo rekli, ne. Tako. Potem po kožuhanju pa seveda veselica, spet Prosto, dol, vse. Tako. Hrana, pijača in veselje. Tako da, sem vesel, da ste nocoj z nami. Ta drugi splet, ki ga boste zaplesali, to je pa iz drugi katerega konca? Drugi splet je pa iz Prekmurja. Uh-huh. To je značilno za te plese mehkoba v plesu. Uh-huh. To so bolj nežni plesi, bolj tudi vse posod so jih uporabljali za družabne igre, ob takih prilikah. To so plesi iz Goričkega, nedaleč od Prekmurja, no, tako da se ohranijo. Mi poskušamo plesati vse plese, od koroških, gorenske še ne sicer. Belokranjske tudi? Ne, še, nismo še tako še daleč, niste? Imamo še čas, tako da bomo to še vzeli. Koroške smo že začeli, imamo že neke uniforme. Mi si vse uniforme sami kupujemo, ker nismo kulturno društvo. Ja, in sami si kupujemo, sami pridobivamo nekaj od drugih folkloristov, ki zapuščajo. Tako da, če kdo gleda in ima kakšno obleko, takšno primerno, tako. Viška, vabljeni, da podarite tej skupini, a ne? Tako. Boste zelo veseli in to uporabljali potem naprej. Velikrat smo pa prosili za moške. Moških plesalcev ni. Vete, kako jih prosimo vedno. Zdaj smo jih nekaj nabrali skupaj, no, tako da jih imamo, jih crklamo, jih nosimo po rokih. Same fajne mladeniče, to, super, super. Glavnim, jaz vam bi v tej priliki zahvalil za vaš tale obširni pogovor. Hvala. In pa seveda vabim folkloriste, da nam zaplešete še ta drugi prekmorski splet.
plesal. V delovnih oblekah, moramo še to povedati, tako. Jaz imam pa mašno, nedeljsko uniformo. Ja. Tak se mačkem bolj pokažete takole, evo. Vete kak, ne vem, ja. Maše so daleč, golob je šel v grosuplje, tako da ne vem, kam bom šla v nedeljo, zato sem se že danes oblekla. Tako, no, pa tako. Gorenski nagelj imate tlele in to je simbol slovenstva. Tako, ja. Tako rej, še enkrat folklorna skupina, Duša Bokojnico, Slavko Šlander. Thank you.
Vabljeni v lepotni studio Maja v Arclinu, kjer lahko izbirate med pestro ponudbo storitev za nego telesa in obraza. Uidite v vsakdaniku in si privoščite kakšno izmed različnih vrst masaž, pomlajevanje s specialnimi negami obraza, oblikovanje telesa z elektrostimulacijo, parafinskimi ali fango oblogami, limfno drenažo, kraljevsko razvajanje nog, depilacijo, manikiro in permanentno lakiranje, permanentno podaljševanje trepalnic ali ličenje za posebne priložnosti. Vzemite si čas zase in se prepustite popolnemu razvajanju v sodobnem, lepotnem studiu Maja. Pekarna Geršak iz Celja je družinsko podjetje z več kot 90-letno tradicijo. Vsak dan spečejo več kot 100 vrst pekovskih izdelkov. Na tisoče hlebčkov, štruc, kruha, žemljic in raznega peciva dnevno razvozijo svojim zvestim kupcem in v svoje prodajalne. V dnevni ponudbi nudijo raznovrstne sladice, kekse in slastne torte. Na njihovih prodajnih policah lahko izbirate tudi med odličnimi rezanci, ribano kašo in mlinci. Kvalitetni proizvodi po stari recepturi odlikujejo pekarno Geršak. Vabljeni v Optiko Tržan d.o.o. na Mariborsko cesto 54 Celje, kjer strankam ponujajo celovito storitev od ustreznega okulističnega pregleda v očesni ambulanti, pa vse do izdelave in servisiranja očal ter svetovanje. Nudijo pregled vida, izmero dioptrije za očala in kontaktne leče in pomoč pri izbiri ustreznega korekcijskega okvirja ter stekla. S tehnologijo VisiOffice vam po merah izdelajo progresivna individualna očala. Poleg tega vam nudijo tudi pestro izbiro sončnih očal in ostalih optičnih pripomočkov. Čaka vas prijazno ter strokovno osebje, ki pomaga na poti k izboljšavi vašega vida. Obiščite jih tudi na spletni strani www.optika-terzan.si. Optika Tržan. Boljši vid za boljše življenje. Prodajalna Uniforest. V Celju, Latkovi vasi in na spletu. Mesarstvo Čas vam v lastni mesnici na Savinjski cesti 77 v Žalcu ponuja meso in mesne izdelke. Poleg svinskega, govejega in telečega mesa nudijo tudi domačo perutnino. Iz lastne proizvodnje priporočajo hrenovke, pečenice, krvavice in domače klobase. Po naročilu vam pripravijo tudi narezke različnih vrst, kanapeje in druge prigrizke. Za posebne priložnosti organizirajo manjše in večje cateringe na vaši lokaciji z izbrano ponudbo domačih mesnin. Čas je zlato in dobro meso. Izbira talne obloge pomembno vpliva na končno podobo prostora in kakovost bivanja v vašem domu. Gre za enega večjih finančnih vložkov pri opremljanju in od vas zahteva tehten razmislek. Odločitev je lahko težka, a ne, če vam pri njej pomagajo naši izkušeni strokovnjaki, ki z vami pretehtajo prav vse prednosti in slabosti posameznih materialov. V Kemoplastu boste našli pravo talno oblogo za prav vsak prostor vašega doma. Prepričani smo, da kakovostna talna obloga pomembno vpliva na vaše vsakdanje življenje, zato si že več kot 30 let prizadevamo, da pri nas vsak najde udobne, lepe in praktične rešitve za svoj dom. Odkrite pestro ponudbo naravnih parketov, ki bodo v vaš dom vnesli eleganco in toplino.
Spoznajte luksuzne vinilne talne obloge za udoben in praktičen vsakdan. Seznanite se z novimi razsežnostmi mehkobe preprog in drugih tekstilnih talnih oblog ali pa svoj dom polepšajte z najbolj kakovostnim laminatom. Naj bo izbiranje popolne talne obloge za vaš dom prijetno opravilo. Vašo izbiro po želji tudi ugradimo. Oglasite se v naših poslovalnicah in pomagali vam bomo izbrati najboljšo talno oblogo za vaš življenjski slog. Kemoplast, svet talnih oblog. Potrebujete darilo, a nimate ideje? Za Božič, desetak. Za novo leto, desetak. Darilni bon, ki izpolni vse želje. 450 trgovin, 5 nakupovalnih središč. Darilni bon, desetak. In srečno novo leto vam želijo vaše trgovine Jage. Kdo ve, kam te vodila spet bo?
večer kot bris in san. Saj vem, da me neskončno rad imaš. Ti znaš otopliti samotne noči, me peljati na rajske poti, vse imam, ko pri meni si ti. Razvedriti potrto srce, ki sem imal od tebe jo vse, vidi tebe čakalo je le. Ti znaš razvedriti potrto srce, ki sem imal od tebe jo vse, vidi tebe čakalo je le. Nace, pozdravljen. Ja, dober večer. Tudi midva bomo par besed povedala ja, o, prav, ja. O glasbi. Ne? Najprej bi se dozaknila tele tvoje kitare. Si že ja. Prej smo gledala izredno stara zadeva. Ja, dost starejša od mene. Ja. Dost starejša. Nis prvi lastnik. Ja. In tudi napis je zelo majčken, Framos, nismo ja, naprej našla ja. Tako, ampak smo ugotovila, ne? Ja, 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 taka zelo kateri stara, model je tole? Sorelja, tole je, mislim, da Framos Sorela, ja. Ja, Sorela, ne? Koliko se jaz poznam, ja. Ko jo priklopiš na... Na večevalc, pa je še malo bo glasna. Je pa zelo, zelo fajna, ker je zelo, zelo lahka. Tako da mi tudi super, super, odlično, odlično. Ja. Povej, ti si tudi se to učil v glasbeni šoli v Liči? Ja, jaz sem se kar dolgo časa učil pri učitelju Mateju Turineku. Me je res ogromno naučil, kar nekaj let smo skupaj vadila, se učila, tako da sem njemu zelo hvaležen za marsikajno, res. Odlično. Naslednjo pesem, ki jo ste zagrali, je vaša najnovejša pridobitev, je tako? Ja, ne pride k meni, ja, to ja? Smo nazadnje posneli. Video spot je, mislim, da res za pogledat, marsikaj boste videli v njemu in tudi zelo, zelo prijetna pesem, tak za poslušati, tak da uživajte, no. Tako kot je rekel Nace, uživajte z ansamblom Šepet. Da.
Le pridi k meni. Že znam, ste videli. Ja. Robi, dajma še midva povedati nekaj o vaših poklicih. Sma rekla, je zelo zanimivo. Ne? Ti si prej izjavil, da si imaš en krasni poklic tišler, ne? Torej mizar bi lahko rekli, ja, tudi, ali pa lesar. Ne? Tudi poleg glasbe me je tudi to tako, veselilo. A veš, kaj pa moj prvotni poklic? Ha? Ne, ne vem. A ja, čolar, ja, tudi, ja, ja, po, tudi to imaš nekaj po mami, ne? Ja, ja, in očeto. No, ja, pa očeto tudi, da, tudi, ne? Ja, ja. Čas je bil tak. Imate biti cimerman, ne? In ja, ne, je mogla nekaj naprej. Ampak potem je moje neke zdravstvene težave, so pole rekle, da raj ke pej tu musko naprej, kogar pa. Ja, pa znaš takle pol nosa. Ja, ne? Zdaj, recimo, ne? Gledam, jaz imam v bendo zelo visoko izobražen kader, veš. Res. Če začnem tamle čist na desni, ne? Naš Nace je magister strojništva. Vrhunsko. Potem vmes, namreč ravno jutri, ne? Je podelitev diplome, ki jo je si priigral, oziroma bom rekel, no, se tudi to je nekak... ni povezano z glasbo, namreč on je v zdravstvu, ampak bom rekel, da je, si je zaslužil tale naziv, namreč vse skupaj je delo ob delo in je jutri podelitev njegove diplome. Lara, ne, to ne zdaj najnovejša zadeva, ona je pa prvi magisterij upravila ravno prejšnji teden in se je pripravila na, še na drugega, tako da to je to. No, potem imamo tukaj še enega zelo visoko izobraženega našega Roka. Ne? On je ekonomist. No, za kaj v zelo visoki izobrazbi za našega najmlajšega, ki je tudi nova pridobitev ansambla Šepet, to je pa Ambrož, kot šesti član se je pridružil letošnjo leto oziroma nastopa z nami v naslednjem letu. Ta predšolska gimnazija Celje in potem naprej, seveda mali, da se boš pridružil tudi svojemu bratu, ne? Saj to, če ne to kolara. In potem, lej, jaz sem zelo ponosen. Ti si pa... Jaz sem pa glasbenik, jaz sem pa tišler tudi, tako, vsega pomalem. Odlično. Jaz pa velik, ja. No, pa še eno stvar vam povedati, ne? Zdaj, če si ogledamo našo Laro, o tem Dindlerju, ne? Je... Ja, Dindrl, ja, tu imam zmeri težavo tole zgod, traht, ja. I pa še, ne? No, mi pripravljamo en projekt, ki ga končujemo še v tem tednu in sicer delamo tri videospote, z nazivom projekt se pa imenuje Od Koroške do Gorenjske in bomo posneli eno od štirih kovačev, eno od Avsenikov in pa še eno, Aljaš? Celjskega instrumentalnega kvinteta. Kjero pa lepa je Slovenija. Ne, ali bomo počakali. Ne? No in tale oblekica, ne, ker Lara še nima svoje, se moramo pa pohvaliti, da to je od Aljanževe prve žene, ki je bil, tukaj je bil še čist mali, ne, tako da dejano prosti. Od Natalije Verboten, ne, smo si sposodili tole in Lara pa dobi svojega kmalo. Tak dal. Natalija je rekla, da tega ti ne da, ne, ne proda. Boš mogla kar na svojega počakati. In zapojte nam tisto prelepo, rada te imam. Drži. Ko čirej se mi zdi, ko srčke se spomine, na listke si mi risal, v šoli ne skrivaj. Največkrat je bilo med uro zgodovine, ko k meni rad pokukal, čez ramo si nazaj. Med dolga leta si osvajal neutrudno, si spet in spet poskušal, a se izplačalo je. Bi zdaj bilo mi žal, bi zdaj bilo mi čudno, če ne bi ti pustila, da bi osvojil me. Rada te imam, ko skuštra se zbudiš, rada te imam, ko skuhaš kavo za oba. Rada te imam, čeprav s teboj je križ, rada te imam, ker na te sem navajena. Čeprav se zim z razlogom se brez, in čeprav te kdaj morda pogledam bolj krto, in čeprav me kdaj z besedo spraviš bez, že naslednji hip želim si te močno. Si moški moj postal, ostal boš tu zavedno, usoda je si šila, ljubezni nama plašč. Ne jemljem za slabo, če kakšno bolj poredno, si kdaj
čudno, če ne bi ti pustila, da bi jo svoju me. Rada te imam, ko skuštra se zbudiš. Rada te imam, ko skuhaš kavo za oba. Rada te imam, čeprav s teboj je križ. Rada te imam, ker na te sem navajena. In čeprav se zim z razlogom se brez. In čeprav te kdaj morda pogledam bolj grdo. In čeprav me kdaj z besedo spraviš bez. Že naslednji hit želim si te močno. In čeprav me kdaj z besedo spraviš bez. Že naslednji hit želim si te močno. Želim si te močno in že sem tu v roki mamino vrečko, katerom dal Robijo, da razdeli za zadnjo pesem, ki pravi takole Jingle Bell, Jingle Bell, spet so prazniki, deklica. Dobar večer. Še enkrat, ne? Ja. Še enkrat. Juhu. Sedaj boste pa zapeli nam eno božično pesem Jingle Bells. Res je. In že počasi prihajamo v ta božični čas, kajti naslednji teden bomo snemali že božično oddajo. A ti povem, koga vse imamo za goste? Lahko se vidi, zakaj pa ne? Oto Pesnerja. Oh. New Sing Quartet. Majdo Marena Petan. Mm. Pet plus band in še koga. Ne? Ja, odlično. Maurice Rainbow. Tako da bo res krasno v naši družbi. Greste tudi kaj za božičkam? Ja, seveda. Mi imamo zelo radi te božično-novoletne praznike. Uh-huh. Sploh božič se mi zdi, da v hiši, v družini nastane še nekšna dodatna toplina, energija, ki se mi zdi, da bom rekla, da današnji čas, da današnja družba tega ne daje več. Vredo je? Dobro. Sedaj, ok. Sam sekundo, da si popravim. Skratka, zelo mi je to všeč, da se ta tradicija pelja naprej in tudi to bi neposredno, mislim, da vsi člani radi tudi svojim otrokom predali, ne glede na to, da moramo biti v stiku z današnjim časom, vse novitete in vse zdelovati, ampak mislimo, da je tudi pomembno, da se pelje tradicija naprej in da smo za Božič skupaj, če že za novo leto igramo, ampak leto za spremembo smo celo doma. Ste doma, super. In je tudi to lepo, no. In Robi bo verjetno zdaj čestital vsem gledalkom, gledalcem, ne? Ja, seveda, vsem gledalkam, gledalcem, Stanko tebi in pa seveda kompletni ekipi srečno, zdravo, uspešno leto 2024, ki prihaja. Najbolj še boljše kot 23. Že to je bilo skoraj kičasto, ne? Teda je bilo lepo, lepo leto je bilo. Tule še peto vino, le pridi k meni, piše gor. In na zdrav te si ekipa. Takole, uno, ko sem ti pa predal, jaz pa ženi domov. Bom nesel, ja, ne, bom nesel. Tole dobi pa ekipa TV Celja tako. Za lepe praznične dni. Ansamble še pet. Hvala lepa, da ste bili z nami. Mi pa, ko sem že povedal, naslednji četrtek snemamo božično oddajo in bodite z nami. Lahko noč. Jingle bells. Dobre je ljudi. Jingle bells, jingle bells, hitro na sani. Tiho nožne nižni glas, kragučko zasveni. Že podkopiti se vrni sliki skri. Ko nas božično noč odpeljejo za ni. Kragučki pojejo nam drobno pismico. In zlate zvezde se v očih otroški vžigajo. Jingle bells, spet so prazniki. V srcih mi na lici smih, za dobre je ljudi. Jingle bells, hitro nasani. Tiho noč na nižni glas, kragučko zasveni. Thank you.
Hoče podkopiti se, srebrni snik iskri. Ko nas božična noč odpinjejo za njim, kradučki pojejo nam drobno pismico. In zlate zvezde se v očih otroški vžigajo. Jingle bells, svico prazniki. V srcih mi na licih smih za dobre je ljudi. Jingle bells, hitro nas ani. Tiho noč na nižni glas kragučkov zazveni. Tiho noč na nižni glas kragučkov zazveni. Tiho noč na nižni glas kragučkov zazveni.